Pozdravljeni, za nami je še en rezultatsko uspešen vikend. Obe aktivni ekipi sta na domačem igrišču zabeležili zmago. Člani so v petek s 5-3 ugnali zadnjo vrščeno ekipe prve slovenske futsal lige Slovenske Gorice. Za zmago so zadeli dvakrat Benjamin Milink, po enkrat Andraž Gregorčič, Jure Uršič in Andrej Rutar. Dodajmo ob tem, da je Benjo dosegel 100. in 101. zadetek v dresu Puntarja v prvoligaški konkurenci. Ob tem čestitamo in poglejmo, kaj zanimivega je naša kamera posnela na petkovem srečanju. Bila je ena taka velika kriza na igrišču, da take tekme so tiste, ki bi mogoče rekel, pa pejte se vsi se nekam solid, pa domov grem. Ja, sigurno je nek prijeten spomin bono na to tekmo, ampak, kakor sem rekel, mi moramo gledati bolj na našo igro, bolj se gleda tu ekipa, kakor posameznik. Trudili smo se po najboljših močeh, zato ker smo pač videli sami, da nas je malo. Predvidevali smo, da nas bo nasprotnik že od vsega začetka začel pritiskati. Ampak ni bilo druge kot volje in moč, da smo pač prišli do konca tekme v taki zasedbi, kot smo. V nedeljo pa je na parket dvorane šolskega centra stopila še ekipa do 21 let. Mladi Puntarji so ugnali ekipo Krt iz Ilirske Bistrice. Za zmago 4-1 so zadeli Jure Uršič, Klemen Kuštrin, Tilen Štendler in David Rutar. Poglejmo še, kaj zanimivega se je dogajalo na mladinski tekmi. Thank you.
na začetku smo imeli nekaj težav, kot skozi ne gremo v tekmo, nekaj se špajamo na začetku, imamo polka stisnemo. Ja, spet priznavam, da je bil Bunter boljši kot vsa leta do zdaj, ampak izdala nas je spet ta kratka klop, nekaj igralcev neresnih. Častito bi Bunteru res na odlični tekmi, premagali so nas vseh pogledih in tukaj sploh ni debate. Ob koncu tedna čaka člansko ekipo vedno zanimiv in napet posoški derbi, tokrat v Kobaridu v petek ob 20. uri. Še to, v soboto ob 12.30 igrajo kadeti v 18 z ekipo Stripija, v nedeljo pa še mladinci do 21 let, prav tako v domači dvorani ob 15.30 z ekipo Velikih Lašč. Torej obeta se nam zelo zanimiv in pester vikend.